Fitnes gang. Brat, sama sem si sušišli. Ampak lukatec. Hello. Treba je zaklepati, ker idioti ne znajo pospravljati in zdaj bomo zaklepati fitness. Ja, vlog snijam, kjem si. Danes se bojo šle očitno gimnastiko. Hello there. To mi je, oh my god, moj nos. Kaj je že to gret, what the hell, podobno se mi reče. Jaz pa stavkam, lol. Look at my outfit, čakaj. To stali, lol, oops. To se nekaj še vidi. Oh my god. Why doesn't this... Show your strength. In ena. In 37244. Hello. Ajde. Ja, samo moraš dvigant nogo. Tako, tako, tako. Ten out of ten. Hello. Seš dvigala gor? Ja, seveda. Nive se pa tle neki prči. Kako delaš? Yes. Ne, ne, ne. Še kje zapovedati? Ne. Imamo resne diskusije o... Nekaj je vloga. Imamo resne diskusije o faksi. In o tem, kako nam je z eno opcijo in če ta ne bo uraznična, bo pač. Ja. Fuck off, tiki, ona gre germanistiko, zato baš, ja, pa celo nima omejitev, fuck off. Ja, še vedno se lahko izgodi. Tak da plana bo. Bruh. Dude. Pač, koliko je realno točka, da ti se imaš odmer so točke neke. This bitch! In pa ona se primerja z mano, ko imam fucking 5 mesec za Ljubljano, za biologijo v gore, pa 22, pizda. Dobar, nekaj bomo. Naš je pa špilja odbojko, mi ide pa tle štrajkova. Profesorca pa tam na telefonu. Lol. Dobar dan. Jakob Močnik, najbolj famous brežiški tiktoker, udeleženec talentov letošnji, ne? Ja. Maš kaj zapovedati? Ne? Ne, ne, mislim bolj redko beseden. Aha, pred kamero. Ne, celam pred kamero, ja. Imam, Al on bi bil pevc? Gotta get over that. To so samo cili, ne vem, če jih bomo resničiti, tako da bom dobrata. I believe the bomb. Tak dam. So jem. Jaz sem pa superior bure, kako sem povedal, to je najboljša malca na gimnaziji Brežice. We have a lot of them, ampak ta je far... Pak je far off superior, mislim, da se tako rače, ne? Ines nima hamburger, kdaj si ti nazadnje imela hamburger, dude? Alakr sem to povem. Dvakrat sem jedla hamburger, to, prejšnji teden. In ni več dober. It doesn't What did she say? It doesn't hit. Oh my god, what? It doesn't hit. Živar je šukat. Ines je bolana. To sem držala v svoj duši, me bo tako težko. Držala mi je težko na srcu. Ja. Zanikanje. Ni hotla si priznati resnice. Gotta show my outfit. Ej, Majdo, tako, kaj ti delaš? Moja infinity love for my mother. The only love I am receiving. Depression? No, sve. To, kamenka, to. Kurbirska zada. Ne vem, če mi je všeč, da je to odzavljeno. Narese. Matevš Maček je po 2 tednih v šoli. In zdaj pa noče vlogat. Ne, nočem. This bitch! Gde še ni? Bom šla tim, pa te niso zanimljeni, bom šla tima poiskat. Dobar dan. Ej, ti nekaj noti, sem šla na njega, nisla, nisla nič videla. Danes imamo tako strašno zanimljiv vlog. Škof je prinesel krofe. Ines, koliko krofo si pojedla? Hvala, imam še 3 to go. Nabijajte za mene. Pinterič je prišel v šolo, tako da enega mogoče pust. Mogoče ne bo v rabu.
Jaz sem pa za jes, veš kam, jaz za jes. For the first time, a ja. Today imamo spet grandma outfit. Mešamo, sadje. In pa, kaj to brezglutenski kruh, I think. To zgleda kot kruhna stvar, ki jo v bolnici dobiš. To je ful lepo, ampak od tega se ful ne čumeje. Ja, ampak... To je za malico. Ja, ampak sem ker zdaj imamo pa lunch mi drugače. Ta ženska to trese po sol. Proving my point. Alo, greš stran moje mize, prosim, hvala. Pa pej... Pa te ko delaš? Lej, kaj zdaj naredila, bom pa jaz skrivala. V glavnem, vem, da to ni za najest, ampak sem v bistvu happy, da imam to za te, ker sem se prej najedla krofa in pač, če bi meja zdaj še kaj ful zajest, bi ne mogla pojesti. Okol moje mize zgleda, kot da je kokain. Ne, pač za tabo, pizda, kol nekaj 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 nek